Ja, v osnovi sem tle doma, jeseniški hokej mi je najbližji. Je pa tako, da po končani igralski karieri v bistvu sem želel v hokej ostati. Zdaj malo sem, ko preko, zamenil razno razne funkcije, ampak veseli me v bistvu vse. Povezan sem nekako, ko preko, na večjih nivojah s tem hokejem in to me najbolj veseli. Ko se je zdaj nazadnje spet pojavila v bistvu šansa, da pridem na Jesenice, smo se pač pogovorili v kakšnih okvirih. Meni je preko ta vloga, v kateri sem zdaj, dišala že prej, še preden, tudi mogoče že takrat, preden sem, oziroma takrat, oziroma še bolj takrat, ko sem v bistvu prišel za trenerja. Tako da sem vesel, da sem tukaj, ne glede na te težje čase v tem trenutku. Sem vesel, da sem v tej vlogi, rad delam in upam, da bomo veliko dobrega naredili. Ja, mene je v bistvu, niti se ne spomnim tistih prvih korakov, kako je bilo. Vem samo, da je v bistvu oče rad na hokej hodil, pa ni bil s hokejem povezan. In so potem jaz pa David pač prišla zraven na tekme in kar naenkrat se začela igrati. Jaz vem, da sem v bistvu hokej začel igrati tukaj na Jesenicah, se spomnim tam pod bifejem v zdaj desnem kotu. Vem, da sva z Alešem Burnikom nekako sama sebe driblala in tistega se najbolj spomnim kot čist začetek. Okužil me je pa v bistvu ta, ko preko, to vzdušje, ta galama na tribuni in pa pač hokej sam po sebi, ker je tok agresiven, tok akcije in tako naprej. In ne vem, če grem gledati, kaj se najbolj spomnim v preteklosti. Spomnim se, nekako se spomnim tiste tekme, to je bila verjetno še Jugoslavija, ki je bila 4-0, vem, za Olimpijo po dveh tretjinah, pa so potem Jesenice zmagale. To se spomnim iz hale Tivoli, ki je bil še tisti semafor, ki se je vrtil, oziroma ura, pa goli sem se takole vrtel. Potem pa definitivno tiste prvi naslovi v Sloveniji. Spomnim se tistih penalov, v bistvu vseh tujcev, spomnim se domače dvorane, ne vem, spomnim se takrat, ki je tle Albert Malgin dal, ne vem, 5 golov, mislim, da je bilo na Jesenicah, bilo 9-5 ali koliko. Smo pa tukaj na sedišču sedeli zmeram in med pauzem smo v bifeje šli ven, ki je bil na eno takmu balkončku tukaj ven, izmed, v bistvu pod temu, kjer mi zdaj sedimo. In se zelo, zelo spomnim teh časov in tisti je bilo tako, wow, jaz sem vse, kar sem si želel, je bilo pač enkrat igrati za to moštvo, da bojo za me enkrat tako navijali, pa da bom mogoče kakšen gol dal, gledam, glavnem, da bom del te zgodbe in tisti časi so v bistvu mene okužili. Ja, takrat so bile eni drugi časi, takrat so v bistvu mladi fantje zelo redko šli v tujino, ne vem, mogoče z vsakega letnika 2-3 nekako na sezono. V današnjih časih je to, ne vem, 5-7-10 na sezono, kar je v bistvu absolutno preveč za moje pojme v tem trenutku. Ampak takrat je bilo tako, tisti najboljši so želeli jeti ven, želeli so pač narediti korak več. Jaz sem mogoče na tako tragično zgodbo, ker sem zgubil očeta pri 16 letih. In sem v bistvu po njegovi smrti izvedel, da se je on zelo trudil, da bi pa mogoče jaz lahko šel v Kanado probat. In sem potem tudi en let kasneje šel. Takrat so bili v bistvu na Jesenicah dobri časi, ampak nikako je bilo rečeno, da tisti ta boljši, da je fajn, da gremo ven, pa da vidimo, kaj se z nas lahko naredi. In v bistvu tako čez noč, moj cilj ni bil več prva ekipa Jesenic, ampak nekaj drugega, nek, ne vem, NHL, nekaj drugega, ki si prej niti nismo znali sanati, niti nismo videli. Jaz vem, da smo hokej takrat gledali, vse, kar smo NHL hokej gledali, je bil na CNN-u, ki je bilo 20 minut športa in je bila, ne vem, ena tekma ali pa dve tekme, neki highlights in to je bilo to. Ni bilo interneta, ni bilo nič. Tako da takrat v bistvu nismo točno čutili ali pa vedeli, kaj to NHL je, kaj je to neka druga, ne vem, nek drug nivo. Mi smo poznali, jaz sem poznal Alpsko ligo pa Feldkirch z vijoličnim čeladom, ne vem, polkno dvorana pod Možaklom, ampak takrat je bila pač neka taka želja,
ker moj oče je pač veliko bil vpet v to mojo zgodbo, kar se hokeja tiče, obratovo. Zmeraj je bil na teh treningih in tekmah. In tudi potem, ko je bila njegova želja, sem jaz rekel, grem probat, tam so se mi pač čist neke druge oči odprle. Dolgo sem na drugo dimenzijo o neki predstavi, kaj hokej pravzaprav je. In sem šel probat. No. In tudi tisti je bila, ko pa rekel, ena taka zelo močna pa pozitivna življenjska izkušnja, ki me je v bistvu izoblikovala v tega človeka, kar sem zdaj. Nažalost je bilo tista moja Kanada dokaj kratka. Ja, jaz potem, ko sem prišel na Jesenice, v bistvu je bila ena taka moja, ko pa rekel, nekaj poprečna sezona, ampak sam zaključek sezone je bil zelo dober in sem v bistvu dobil šanso, da sem šel spet v tujino. Potem sem pa probleme z očmi in sem pol sezone skoraj zgubil. Takrat je bila, mi je v bistvu ta okolje spet dal šanso, da pač z njimi treniram in da vidim, kam bomo potem šli naprej. In smo prišli do te sezone, omenjene sezone, kjer je bila pa tima, ne vem, fenomenalna. Mi smo, ne vem, takrat smo se res dobro razumeli. No. Prišli so fantje tudi takrat iz Ljubljane, bili velik del te zgodbe. Imeli smo kar nekaj starejših izkušenih, so dolg časa čakali na ta naslov, pa verjeten zelo garali za to, da smo lahko poje tisto sezono tako zvozili, ki smo jo. In nekako je bilo, ja, kakorkoli smo se obrnili, smo zmagali. Tudi takrat, ki nam je šlo že malo za noht, ker smo malo bolj zagrabili, pa vse rešili tekmo in zmagali. In tudi spomnim se, navijači so bili zadovoljni, mi smo bili zadovoljni. V bistvu celo sezono ni prišel en tak res padec, kjer bi nas zaskrbel ali pa kjer nismo najdeli odgovora na določene vprašanja. Vse je kar takole prišlo, vse se je nekako zložili. In še danes imam majčko doma, rdečo in belo, z tisto 50 kozadej, ker smo, mislim, da 50 zmag imeli, z letnico gor in taka lepolo majca je in tista pač ostane doma, ne gre nikamor, ker je bila to res resena, taka lepa sezona. Kar naenkrat smo šli na en višji nivo, recimo, če to primerjamo s tisto sezono, ko smo vse zmagali, pač mi smo igrali en mesec, tekam, pa v bistvu res je bila samo ena, ko pa rekel, taka močna, da so pa obstajale šanse, da bomo izgubili. Ali pa mogoče dve, ne, določen mesec. Tukaj smo pa bili v bistvu skoraj sami domači fanti, oziroma sami Slovenci. Mislim, da smo imeli tri tujce v štartu, pa ne, smo pa samo z dvema igrali. Ampak tudi smo se zelo, zelo ujeli. Začeti smo se malo lovili. Matjaž Kopitar je bil trener, imeli smo domače golmane. Ampak je pa, ko preko občinstvo oziroma navijači so zelo tako zagrabili to ligo, hoteli smo dokazati nekaj Avstricam, dobro smo trenirali, dobro smo se razumeli in tudi odigrali eno tako zelo, zelo dobro sezono. Pač iz tistih časov se spomnim tako, no, kar par takih tekem posebnih mi je v glavi stal, ne vem, spomnim se, v Filahu, recimo, ne vem, mislim, ne vem, smo na koncu zgubili 6-5 ali koliko je bilo nekaj tazga, pa vem, da so vse gole dala z njega z Davidom, to mi je v glavi stal. Spomnim se, recimo, Tomaža Razingarja, ki je na Dunaju dal dva gola, ko smo bili samo tri na ledu, oziroma so bili, Raza pa še dva in je dal dva v zelo kratkem času. Pa seveda se spomnim, poje tiste ta zadnje tekme tle, z Dunajem, ki je bilo čist nabasana in če bi tisto tekmo dobil, takrat so šli samo štirje v play-off, bi se uvrstili v play-off. Tako smo pa, ne vem, po 8-9 seriji penalov zgubili. Tudi sam sem, ne vem, dvakrat, trikrat pelal. Za enega vem, da sem dal, sigurno sem kakšnega falil, ampak tisti je bilo tako, no, škoda, ker tisti bi nas pelal bohaj kam naprej. Ampak vsem, toliko je na hlepah trenutkov, tudi ljudje takrat, ki so bili vpleteni. Ne vem, toliko je bilo enega ponosa takrat tukaj v tem okolju. Ponosni so bili vsi, da so nikak, ali pa vsi smo bili ponosni, da smo del te zgodbe. Na koncu smo bili sicer prekratki, ampak tudi ena taka res super, super sezona. No, mrzkdo verjeten se še danes spomne marsikaterega detajla.
sigurno vseh teh mojih osebnih uspehov ali pa uspehov, katere sem dosegel z soigralci, z ekipom, kjer sem igral, pač ne bi bilo brez te dvorane tukaj. Tiste prejšnje, oziroma te iste, ampak v malo drugačni obleki. Jaz sem odtle tokenih trenerjev, od katerih sem se naučil. Najbolj tako za nazaj mi je Edo Hafner v spominu, pa poj celo vrsto teh trenerjev naprej. Tudi takrat, ko sem omenila to dvorano, mislim, tisto sezono 2-4, mislim, da 2-4-2-5, je bil Roman Pristov. Pa ne vem, se ne bom vseh, da nam slučajno kjer ga pozabil, ampak to je bilo ena stvari, ki mi so mi jih ljudje v tej dvorani dali. In konc koncev sam hokej in celotno okolje. Jaz danes ne bi bil tak človek, kakor sem, ne bi na koncu toliko dosegel kot hokejist, kot sem, če ne bi bil del te zgodbe. In jaz sem ponosen, da sem tle začel hokej igrati, ponosen sem, da sem zdaj tukaj. Upam, da bom lahko še bolj ponosen na to, kar bomo uspeli narediti v prihodnosti. Meni je šport v osnovi in konc koncev jeseniški hokej dal ogromen. Naučil me je življenja, neke odgovornosti, neke podpore drugim, neke ekipnosti, neke enotnosti, odločnosti, trdega dela, garanja. Vse to v bistvu izhaja konc koncev sle. Zasluženi so pa vsi, kdorkoli je z mano delo. Od, ne vem, trenerjev do igralcev, do končni fazi, ne vem, drugih, ki so bili zraven tako ali pa drugače pleteni, do šoferjev, avtobusa in tako naprej. Jaz mislim, da vsak se more sam najdeti. V prvi vrsti, če imaš šport rad, če imaš neke cilje sam v sebi, boš najdel pot, kako in kaj. Na tistih, ki smo zdaj tukaj odgovorni, mogoče za, ali pa smo odgovorni, no, za pogoje, katere te fantje dobijo, moramo poskrbeti, da so ti pogoji čim boljši, da so ti pogoji taki, kot smo jih mi imeli kot otroc, ali pa kot sem jih jaz imel kot otroc in jaz sem osnovne pogoje imel, na koncih vsak posameznik izkoristi ali pa jih ne izkoristi. In to mora najdeti v sebi, če si želijo, je vse možen. Mi, ki smo pa zdaj na nekih položajih, moramo pa te pogoje pač zagotoviti, da te fantje, ki imajo talent, ki imajo voljo, ki imajo željo, lahko najprej vidijo, ali jim to sploh paše, če jim paše, da lahko napredujejo in da ko prerasejo to naše okolje, te pogoje, da jim pomagamo jeti v svet, da naredijo iz sebe največ, kar lahko. In verjamem, da je tle cela vrsta takih fantov, ki lahko recimo na tako kariero, ki sem jaz tudi mu, ne samo dosežejo, ampak presežejo. Na koncu koncu je pa vse odvisno od samega posameznika. Pa mečken sreče mora biti, ampak jaz verjamem, da tle so. Jaz se bom pa z mojo ekipo res potrudil, da bojo te pogoji čim boljši za vse.